Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Pozdravljeni v podcastu Ustvarimo boljši svet. Z vami sem Tina Cipot, komunikatorka in trmasta idealistka, da je boljši svet nekaj, kar lahko ustvarimo. Afriški pregovor pravi, če hočeš iti hitro, pojdi sam. Če hočeš iti daleč, pojdi skupaj. Pa vendar se trajnostne transformacije, spreminjanje samega sebe, svojega življenja, svojega dela, organizacij, da bomo poskrbeli tudi za spremembo sveta na bolje, moramo lotiti tudi hitro, ne le skupaj. In to že danes. Pravzaprav bi moralo biti že včeraj. In to je tudi nekaj, kar moramo narediti vsi skupaj. Mi bo zagotovo prikimala moja gostja v tej epizodi podcasta Ustvarimo boljši svet, Ana Struna Bregar, izvršna direktorica Zavoda CER, partnerstva za trajnostno gospodarstvo Slovenije. Partnerstva, ki vključuje vse več podjetij in organizacij, ki so prepoznale, da se nam čas izteka, če ne bomo nekaj takoj, zelo kmalu, naredili. Malce dramatičen začetek, ampak je res, kaj ne, Ana? Tina, najlepša hvala za povabilo v ta podcast. V bistvu sem kar počaščena, da si me našla, ker se ni namen, da se izpostavljam, ampak potem je lepo, ko ljudje vidijo, da nekaj počneš in te povabijo, da začneš deliti z njimi oziroma se ti pridružujejo na tej poti, ker se vse tako spontano začelo in je tako kot ena snežna kepa, ki je bila najprej majhna, vsak posameznik je nekaj delal in tukaj smo se začeli združevati oziroma so CER naredili že predhodniki pred mano, ampak zdaj je to res dobilo dodaten pospešek in tako kot si je rekla, malo smo pozni, ampak če smo še vedno malo optimisti, nikoli ni prepozno, tako da dajmo stisniti energijo in naredi, da bo ta svet boljši. Ja, korona nam je prinesla nekatere spremembe, pač malo nas je prisilila, da smo se ustavili in potem smo rekli, to je pa zdaj nov začetek, da se bomo zdaj resetirali in vse bo drugače. Dejansko v bistvu ni videti, da smo se kaj prida naučili iz te izkušnje. Naša družba je v zadnjih 250 letih doživela tako izjemen razvoj in večina prebivalstva je doživela višji standard, precej višji standard kot prej in marsikomu od nas so dostopne zdaj stvari, ki prej so bile peščici. Od tega, da imamo topla stanovanja, vodo, sanitarije, te osnovne stvari, ki jih sploh ne vidimo več, jih jemljamo za čisto samoumevne, da luč prižgemo, da gremo takoj v trgovino, katerokoli hrano, z katerega koli dela sveta nam je dostopna, oblačila, instant moda. Skratka, ne zavedamo se, da smo res postali razvajeni. In temu ugodju, čeprav malo tako slišimo, da so težave, da je podnebna kriza, da je onesnaževanje, se v bistvu nismo pripravljeni odreči. Težko greš iz boljšega na slabše. Zakaj iz boljšega na slabše? Zakaj ta percepcija, da se moramo dejansko potem tako veliko nekemu udobju odpovedati? Pa je čisto res, ali pravzaprav gre tukaj samo za spremembo nekega mindseta? V bistvu gre za vrednote. Ne? Kaj mi smatramo, da je boljše? To, da imamo več, da kupujemo več, da trošimo več, da nas ta instant potrošništvo zadovoljuje. V nedeljo, mislim dobro, zdaj ne več v nedeljo, v soboto so shopping centri polni. Kulturne ustanove so prazne. Včasih je bilo obratno, v vrednotah je stvar. Kako pa to spremeniti, bo kolektivna, naša kolektivna moč mogoče šla v to smer, ampak tako kot vidimo, recimo v krizah se družba aktivira in tudi države. In zdaj smo priča, bili smo priča COVID-u, kjer se je svet globalno zorganiziral. Nekako, da ga je probal virus ustaviti. Potem smo
zdajle februarja upali, da bo covida konc in da bomo spet šli nazaj na staro, na star način življenja. In se je zgodila vojna v Ukrajini. In vsakič, ravno sem brala v bistvu eno knjigo kanadske filozofinje, kjer ima zelo dobro napisano, da v času vojen, v času teh varnostnih, ko varnost zaškripa, se države zelo dobro zorganizirajo. In je kolektivna zavest. In se je zdaj uprlo, sankcije so se uvedle. Kakšna bo mogla biti ta podnebna kriza, da bojo države odreagirale? Da bomo ugotovili, da je to pravzaprav vojno stanje. Tako. Ker če pogledamo številke, tam, ki se res zgodijo že, in recimo zdaj smo bili tudi priča že malo zopet suši v Sloveniji. Na srečo je začel dež, spet bo hrana, če ne bojo prišle neke naravne nesreče, ampak bojo prišle. Mi se moramo zavedati, da te stvari se slabšajo. In družba je ogromna, raste, potrošnja raste, ampak tukaj, če se vrnem na to kolektivno ukrepanje držav in potem posameznikov, vidimo, da znamo to narediti. In jaz upam, da bomo znali to obrniti ne samo, ko bo vojna, vojno stanje, ampak da bomo znali zdaj vseeno to narediti vsi in odreagirati in spremeniti, ker smo pa v fazi, mislim, priča smo bili tudi različnim industrijskim revolucijam, ki so sistem družbe zelo spremenili. Najprej je bila agrarna revolucija, kjer se je začelo kmetijstvo, več hrane, s tem se je začelo rast prebivalstva. Sledila je industrijska revolucija, industrializacija. Sledila je digitalna revolucija in zdaj lahko rečemo, da smo v času podnebne revolucije. Oziroma bi se morala zgoditi. Tako. Se že dogaja? Tako, se dogaja, ampak dejansko prepočasi. Ne morem se izogniti razmišljanju, da se človeštvo obnaša kot posameznik, ki ne skrbi za svoje zdravje in ima številne nezdrave navade. Sicer nekaj sliši in ve o nevarnostih, ki mu grozijo, a se šele, ko se mu nekaj primeri, denimo infarkt, morda smrtonosna bolezen, zave, da gre pravzaprav zanj, za njegovo življenje. Ekološke katastrofe, naravne ujme nas vsake toliko malo predramijo, pretresejo, a kmalo spet zapademo v svoje običajno delovanje. Kot da ne moremo narediti nič. Kdo je tisti, ki je odgovoren, da resnično nekaj spremeni, vprašam svojo sogovornico. Glede odgovornosti, moramo biti najprej odgovorni sami do sebe. In če smo odgovorni sami do sebe, pač v skladu z nekimi normami poštenosti, sočutja, pa bomo odgovorni tudi do družbe. In zdaj, vsak od nas se rodi kot nepopisan list. Ga neka kultura oblikuje, družbena, v kateri raste ali karkoli. Ampak vsak od nas je sam odgovoren, kaj bo naredil. Imamo tisoč in en izgovor zdajle, zakaj nekih stvari ne naredimo, ki bi bile trajnostne, če se ostaneva pri tej temi. Ne? Pa rečemo, ne vem, bom jutri, nimam časa, to se mene tiče, jaz sam nič ne morem narediti. Dejansko imam, bo nekdo drug, to presega moje zmožnosti. In delamo kot običajno. Ne? Tudi gospodarstvo je v nekem toku, kjer so trenutno trajnost v bistvu marsikdo tudi zelo abstraktno pojmuje. In šele v zadnjih letih prihaja malo bolj do poudarka, da je trajnost merljiva. Čeprav je merljiva že dalj časa, ampak pač zaradi gospodarskega sistema, kakršnega imamo, so bili kriteriji uspešnosti finančni kazalniki. V trajnosti so kazalniki, kakšen je odtis bodi si posameznika ali podjetja na okolje. Ne? Torej, kakšen odtis puščam, kaj mečem, kaj imam, kako se obnašam z energijo, kako se obnašam z odpadki, materiali, ponovno uporabo, reciklažo, kakšen odtis imam na družbo,
kako se obnašam do sebe, do soljudi, do lokalnega okolja, do kamor potujemo, kaj tam počnemo. Ne? In še ta tretji vidik, torej ta tri peresna delca trajnosti upravljanja, ne? Kako imam sploh odnos do tega? V podjetjih govorimo o vodenju, ampak tudi vodenje družine, vodenje sebe se tukaj smatra in so KPI, ki so merljivi. In Evropska unija je prva, ki začenja te trajnostne kriterije uvajati v obvezno poročanje podjetij in vleče za sabo cele dobavne verige in tudi potrošniki začenjajo terjati te kriterije, kazalnike od podjetij in postajamo bolj občutljivi na to, kako je nekdo trajnosten. In zdaj odgovornost, vprašala si, a so veliki ta močni bolj odgovorni? So, po eni strani. Absolutno. In tukaj govorimo o tem vodenju. Kakšne kriterije bo vodstvo, bodi si državi, podjetju, organizacijah ali pa družini postavilo. In potem bo seveda vsak posameznik mu to odgovornost realizirati. Zdaj, roko na srce. Vso tehnologijo imamo, da bi trajnost, podnebno neutralnost dosegli. Dejansko je v posameznikih, bodi si velikih ali majhnih, da to hitro naredimo, kot si na začetku rekla, ja, hitrost je tukaj pomembna. Vse imamo na voljo, da se spremenimo. Zakaj se pa ne? Ker nam je dober, ker imamo izgovore, ker nismo pripravljeni se odreči ugodju. Poslanstvo Cera v tej zgodbi je kaj? Poslanstvo je pomagati podjetjem in organizacijam, da vidijo, da se trajnost splača, da morajo iti na to pot. Mi združujemo take, ki so pionirji, ki so že zaznali to in grejo po tej poti in so frontmeni, lideri in vlečejo ostale za sabo. Na srečo nam že pristopajo tudi taki, ki se zavedajo, da je dobro, da so zraven, da prisluhnajo. Dobro, neprepričani še niso, ampak moram reči pa, da že slišijo. Ana Struna-Bregar je po izobrazbi arhitektka. In na potjo je peljala preko različnih vlog od projektive, urbanizma, tudi ministrstva in do hiše arhitektur pri zbornici za arhitekturo in prostor. Tam je skupaj s kolegicami oblikovala program Igriva arhitektura, posebne delavnice, v katerih so se otroci in pedagogi učili o prostoru. Saj ne na zadnje v zaprtih prostorih preživimo več kot 90% svojega življenja. In kot pravi Ana, se sploh ne zavedamo, kakšen vpliv imajo na naše zdravje, dobro počutje, občutek varnosti in tudi uspešnost. Ko je na to nastal še Festival Odprte hiše Slovenije, ki je prerasel največji arhitekturni festival in je del mednarodne mreže, se je njena pot prepletla z zavodom CER in ostalo je zgodovina, bi lahko rekli. No in takrat sem se odločila, da skočim v vodo, da zagrabim to priložnost, ker videla sem, CER je bil takrat dve smeri imel. Eno je bilo energetska učinkovitost stavb, drugo je bila pa trajnostna mobilnost. Moja vizija, ki je verjetno izhajala tudi iz moje pretekle izobrazbene in poslovne poti, ker sem na fakulteti končala smer urbanizma, sem videla veliko širšo zgodbo, ne? Da je tukaj potencial ne samo gradno pa za mobilnost, ampak za vse sektorje. To je več sistemov, ki so medsebojno povezani in tak predlog sem naredila, da ocenjujem, da govorimo pravzaprav o trajnostnem razvoju družbe, mest, energetiki, digitalizaciji, financah, zdravstvu, šolstvu, da vsi bomo mogli nekaj spremeniti. No in tako smo v bistvu, sem v bistvu nastavila vizijo CERA in svet zavoda mi je zaupal, ali so mi relativno proste roke. In s to idejo sem potegnila za sabo kar nekaj res izjemnih sodelavcev, ki so prišli, tako da jih lahko omenim, od Žigata Čebulja, Špele Kržišnik Mesarič, Petre Kandus, Mateje Treven, skratka res posamezniki, ki smo se začutili, da si želimo istih aktivnosti, isto poslanstvo narediti. In tako da v zdaj, nekaj letih
smo s Cerom dejansko zrasli iz 17 članov, ko sem prišla, na 100. Pridružujejo se nam že sami od sebe, od podjetij do drugih organizacij, ampak osnovno poslanstvo, kot si je rekla, da sem malo odpisala zgodbo, kako je prišlo do tega, ne, je pokazati neke dobre rešitve in dati izkušnjo. Res praktično izkušnjo, ker edino tako se lahko odločiš, da greš zraven. In zato, ker te izkušnje ponujamo in znanje, prihajajo zdaj organizacije, ker jim na enem mestu to trajnost, ki je po eni strani pojmovana abstraktno, prevajamo v nekaj konkretnega, ki jim lahko pomaga, da so boljši, da imajo boljše rešitve, da delajo s poslanstvom in da imajo boljši odtis na okolje in prostor. A imamo sicer posamezniki ali pa imajo posamezniki v organizacijah in podjetjih sploh dovolj znanja za kaj takega? Ja, nimamo ga dovolj. To je dejstvo in naši učni programi so v času, ko smo mi študirali, seveda nas niso pripravljali na to sistemsko. Je dejstvo, kar opažam, da določene izobraževalne ustanove se začenjajo tega sistemsko že lotevati in uvajati ta znanja. Tako da tudi jaz osebno sem v zadnjih 5 letih šla kar skozi nekaj tečajev, kurzov, ja, ki so mi zelo pomagali okvirt znanje oziroma pogledati na to razpršenost. Vsak ima svoje potrebe. Kako to kompleksnost trajnosti dati na en relativno enostaven imenovalec. Razumeti to dejansko kot eno strukturo in potem vsakemu pomagati glede na potrebe, ki jih ima. Zdaj, v CERU se trudimo našim partnerjem ponujati izobraževalne programe ali pa vsaj serije nekih krajših dogodkov, da se lahko različni zaposleni udeležujejo, ker eno znanje mora dobiti vodstveni kadri, razumeti zakaj, kako, da potem menedžerjem usmerjajo operativnim v katero smer, oziroma to je dvostranski proces. En je od zgoraj dol, da v to verjameš, da daš podporo, moč, sredstva. Na drugi strani marsikdo, ki je na operativnih pozicijah, ima tudi zelo specifična znanja, ki podpirajo iz druge strani ta proces. In tako, kot sem prej omenila, Evropska unija tukaj nastavlja obveznosti že za podjetja in obvezno poročanje, torej ima že zelo natančno spisana, da bo podjetjem v pomoč bojo ti standardi trajnosti. In zato smo se v CERU tudi odločili, da podjetjem pomagamo. In smo razvili digitalno orodje, ki je hkrati tudi potem certifikat, priznanje, Green Star, ki pomaga skozi 120 vprašanj podjetja voditi po eni strukturirani poti, kaj je trajnost, kaj naj v svojem podjetju ali organizaciji sploh pogledajo in potem seveda na specifično situacijo svojega posla določijo prioritete, ker niti dve podjetji nista enaki. Ampak vsaka mora to svojo materialnost, kaj za njo bolj pomembno, ovrednotiti, opredmetiti in se fokusirati. Ampak seveda zdaj, ko ti standardi trajnosti postajajo unificirani, se bomo lahko začeli podjetje in organizacije primerjati, kako so uspešne. Bodi si z vidika vpliva na okolje, bodi si na družbo, lokalno skupnost. So neki kriteriji, ki bojo primerljivi in tu jim pomagamo zdaj z orodji. Drugo je, da jih bo regulativa sila v to smer in skratka je ta cunami pritiska, kjer je pa dobro, da se vsi zavedajo in iščejo po najboljših močeh svoje kompetence. V najnem pogovoru se seveda nismo mogli izogniti tako imenovanega greenwashinga, zelenega pranja, zelenega zavajanja, kar pomeni neutemeljene, zavajajoče ali napihnjene trditve organizacij o tem, kako so skrbne do okolja, kako so bolj trajnostne, pri čemer pa tega ne podprejo z resničnimi številkami, ukrepi, kazalniki. Kot sva z Ano v pogovoru že nekajkrat izpostavili, trajnost je merljiva in dokazljiva. Mi pri naših članih
oziroma tudi širše, opažamo, da je zelo pogosto so za trajnost odgovorni oddelki za komuniciranje in PR. In jim skušamo pač pokazati, da to ne sodi samo tja, da v bistvu na koncu sodi tudi tja. Ampak če štartamo samo iz PR-ja pa komuniciranja, potem pridemo res zelo hitro do greenwashinga. Se pa začenjajo spremembe. Ne? In jaz upam, da bojo pritiski in kazni ta tveganja tako velika, da si podjetja tega ne bojo več upalo privoščiti. Pogovarjava se v bistvu o podjetjih, pogovarjava se o nekih poslovnih skupinah in podobno, ampak kaj pa ne gospodarski sektor? Zdaj, tukaj je zelo pomemben nevladni sektor. Uh-huh. Ne? Za te spremembe je nujen obstoj okoljskih nevladnih organizacij, ki so že iz 60-ih let prejšnjega stoletja rinle in opozarjale na onesnaževanje prostora. Recimo, tudi okoljska zakonodaja je odraz tega. Ne nazadnje, 1800, pa še ne vem koliko, je bil v Londonu tako onesnažen zrak, da so ljudje umirali, živeti niso mogli. Uh-huh. In takrat je recimo prvič nastal zakon za zaščito zdravja in zraka in so mogle tovarne, industrija, spremeniti delovanje, da so imeli manj vpliva na okolje. Potem začele so se iniciative za zavarovanje nacionalne parke v Ameriki, v Evropi, ker so začeli skupine spoznavati, da morajo varovati, da je ta vpliv gospodarstva premočen in te aktivistične skupine, ki so, je prav, da so in morajo biti, dajo dodaten pospešek v to smer. In recimo je pa potrebno na koncu sodelovanje gospodarstva in teh nevladnih organizacij in kar nekaj podjetij, tudi mednarodnih, vidimo, sodelujejo velike korporacije z nevladniki, da jim prisluhnajo, da znajo vnaprej se izogniti tem tveganjem in videti, kam ne smajo iti. Uh-huh. Potem imamo še izobraževalni sektor, ki je spet pomembno sodelovanje vseh teh deležnikov. Skratka, ta trajnostni prehod je izjemno sistemski. Mi tega ne smemo več gledati kot sektor. Sektor energije, sektor mobilnosti, mm-hmm. sektor izobraževanja, ampak to gre za res sodelovalno obdobje, kjer moraš zelo veliko slišati, najdeti priložnosti, znati razmišljati. Skratka je težko obdobje in zanimiv mi je bil tukaj, ravno zadnji sem poslušala Slavoj Žižek, ne, je rekel, da je zmerni pesimist. In sem si tukaj zapisala, ne, pa bom prebrala, da je rekel, sem pesimist v smislu, da se približujemo nevarnim časom, ampak sem optimist iz istih razlogov. Pesimizem pomeni, da se stvari zapletajo, optimizem pa pomeni, da so ravno v takih časih možne spremembe. To tisto, kar sem čisto na začetku omenila pravzaprav. Ja. Da ko pridemo do neke kritične točke, pa znamo reagirati. Ja. Vprašanje pa je, koliko kritična mora ta točka biti, da bomo nekaj naredili. Kje so tukaj mladi? Absolutno moramo mlade bolj vklopiti v to sodelovanje. V bistvu se tudi jim prisluhniti in po eni strani, mislim, gre za prenos sinergij med generacijami. In ja, mi bomo šli, oni bojo za nami in oni bojo predajali naprej svojim generacijam. Veliko odgovornost imamo mi, da ker se že zavedamo, torej naša generacija, ta, ki zdaj živi na svetu, je tako pred res izjemno težko nalogo. Evropska unija je postavila vizijo postati podnebno nevtralna država do leta 2050 in zmanjšati emisije, izboljšati vpliv na okolje in družbo do leta 2030. To je manj kot 8 let od danes. Načeloma je na voljo toliko sredstev, kot jih ni bilo še nikoli v zgodovini človeštva, da bi to naredili. In zdaj moramo vse generacije zagrabati ta vlak in narediti to spremembo. In tako kot v družini, vsi smo del celice in
vsak ima pa svoje odgovornosti v tisti skupini, vsak ima svoja znanja in jaz upam, da ne bo, mislim, da nam bo uspelo, da ne bomo generacija, ki se bo zapisala v zgodovino, ki je bila neuspešna pri svojem poslanstvu. Jemljamo to kot svoje poslanstvo? Ne jemljajo ga vsi, ne jemljamo, mislim, tudi jaz imam še ogromno enega potencijala. Ja, ne jemljamo ga. Ampak recimo, da ostajam zmerni pesimist. Optimist. Ob zaključku najnega pogovora Ana povabi, da si vsak zase čim prej izračuna, kakšen je njegov ogljični odtis. In ga nato z malimi koraki, pa vendar strajno, skuša zmanjševati. Recimo, zdaj že drugo leto meram svoj ogljični odtis. Zdaj sem rekla še otrokom, da sploh razumeta, tere stvari morata pogledati, da vidita, kakšen je odtis na okolje. Obstaja ogromno nekih prostovoljnih online spletnih kalkulatorjev. Eni so malo bolj poglobljeni, eni manj, tako da lahko začnete z takimi osnovnimi. Ampak začnimo meriti, koliko smo trajnostni in predvsem si zadati potem cilj, ko zmeriš, si lahko šele zadaš cilj, da do konca tega leta za 10% postanemo bolj trajnosti. Na okolju, na družbi in pri vodenju. Draga poslušalka, dragi poslušalec podcasta Ustvarimo boljši svet. Zahvaljujem se ti za čas, ki ga namenjaš boljšemu svetu. Vsak med nami je del neke celice, v kateri se lahko odločimo, da bomo bolj odgovorno, bolj trajnostno živeli in ravnali. To lahko prenesemo tudi v delovna okolja, ker ponovno skušamo vplivati na sistem in ga spreminjati. Zakaj? Zato, da ta svet pustimo še generacijam za nami, ukolikor se da dobri obliki. Se slišimo kmalu. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.